Dragi prijatelji knjige, jasno vas pozdravljam v knjižnici Brežice. Posebej pozdravljam gosta, njegovo ekscelenco, veleposlanika v Turčiji, gospoda dr. Milana Jazbeta. Pomočnico vodijo oddelka za družbene dejavnosti na občini Brežice, ki pokriva področje kulture, gospo magistrico Boženo Devčič. Ravnatelje, učitelje, starše iz osnovnih šol, Artiče, Brežice, Dolova in Bešece ter prisotne novinarje. Rojstnemu dnevu občine Brežice se v naši ustanovi poklonimo s prireditvijo posvečeni domoznanski dejavnosti. V okviru te dejavnosti zbiramo, urejamo, obdelujemo, shranjujemo in posredujemo raznovrstno gradivo, ki vsebinsko zajema različne vidike življenja in dogajanja v občini Brežice. Njeno zgodovino, geografijo, upravo, izobraževanje, socialno, kulturo. Domoznanska zbirka je specializiran informacijski center in knjižnica v Malem. Obsega knjige avtorjev, ki so rojeni ali ustvarjajo na območju občine Brežice, pa tudi tiste, ki so bile natisnjene in izdane na našem območju. V njej lahko najdete še članke, serijske publikacije ter medknjižno gradivo, ki se nanaša na področje naše občine. Med domoznanskimi deli imamo tudi zbirko rojaka akademika dr. Jožeta Toporišiča. Občasno pripravljamo razstave z domoznansko tematiko ter praviloma v brežiškem oktobru domoznansko prireditev. Veseli smo, da je danes v naši družbi znani domačin dr. Milan Jazbec, ki nam bo predstavil svojo novo knjigo Osnovna šola diplomacije. S tem pogovorom so osnovne šole Brežice, Artiče, Dolova in Bešece skupaj s knjižnico Brežice pridružujemo slovesnemu praznovanju občinskega praznika. Čestitke vsem ob našem prazniku. Sedaj pa prisluhnimo pogovoru učencev z njegovo ekscelenco, gospodom dr. Milanom Jazbecem, avtorjem knjige Osnovna šola diplomacije. Lepo pozdravljeni, moje ime je Tajši Dinc. Ob meni pa ste še Maja Pinterič in Anja Urek. Vesel sem, da je danes med vami njegova ekscelenca dr. Milan Jazbec, ki je pravzaprav domačin, Sokrljan in ga ni treba prav natančno predstavljati, saj ga dobro poznate. Diplomirani novinar in obramboslovec, ki je nadaljeval študijem in doktoriral iz sociologije diplomacije. Hkrati je avtor številnih knjig, katerih je v spredju njegovo interesno in poklicno področje, to je prav diplomacija. Imava pa nekaj skupnega. Seveda se tudi jaz želim postati velik in pomemben, pa saj to še pride. Oba so obiskovala isto osnovno šolo in sicer osnovno šolo Artiče. Zanima me, glede na to, da sem se jaz prejšnji teden tresel pred urami slovenščine, matematike in fizike, se bal, da bom poklican k tabli in vprašan, kakšne spomine pa imate vi na svoje osnovno šolska leta? Vam je kakšen učitelj še posebej ostal v spominu? Vas mogoče s čim spodbudil in navdušil? Ali ste takrat že odkrili svoj čut za diplomacijo in ga znali uporabljati na učiteljih in sošolcih? Lep pozdrav z moje strani vsem skupaj. Mi je kar več nerodno po vsem tem, ampak očitno je to del službe. Zdaj, najprej na začetku povem, ne, vsi ves tisti dolgi, lehčeč naziv, ki ga veleposlaniki imajo, oziroma imamo, velja za nastavljene v tujini, torej doma smo, več ali manj običajno kot si drugi, v tujini, ko si seveda te pa nastavljajo s tistim njegova njena ekscelenca, ki pač predstavlja državo, predsednik države, in tako dalje, in tako dalje. Ampak zdaj, ko smo se podučili o tem, je nam bolaj vsem skupaj. Jaz sem vesel, da kljub temu, da sem tudi slišal za pet, da napiše na vratih, je pripovedan s to podrašnjim, da smo smeli noc. Verjetno to, kjer tudi sanjamo in sanjarimo, kar se tiče tega tvojega vprašanja. Zdaj, glede to, ne, da imaš opravka s poklicnim diplomatom, bom jaz danes, ki bom malo resnic povedal, bom to zavigal in bom treba brati med resnicami, ali se pa zmenba, da bomo tega živa. Ampak moram pa reči, da tudi sem se verjetno daj šol tresel, čeprav se tega ne spomnim več, pa resno mislim, sem se pa mečkim tresel v strahu pred kakimi dobrimi tremi tedni kot tale knjiga. Ne.
Jaz sem slučajno avtor, ampak tist, kar je not napisan, je zasluga 1, 2, 3, 4, 5 plus 16 ostalih diplomatov in diplomat, ki smo skozi, smo šli skupaj skozi to šolo, ki se na začetku sem jaz si rekel, mala šola, potem sem me hitro pripričal, da bo to kaj več. Ne? Pred dobrimi tremi tedni sem se tresel, ker je knjiga še dobro napisana. Tako da sem rekel, bolj se je šlo, se ne bo išlo in moram zdaj, pravzaprav bi se lahko vsem kule zahvalil, zato ker je ta knjiga nastala in potem bo tole dolgočasen pogovor. Moram se pa seveda zahvaliti Iskarju, prejšnji teden v četrtek, tam se kaj sreda. Torej, pred tednom dni knjiga še ni šla v tisk, torej en fenomenalen tisk, kar ne delam reklame, sem res vesel, v četrtek večer je šla knjiga v tisk, tam se ti bo gotova. Torej, tu v mesec se kar malo tresla, se bo išlo ali se ne bo išlo. In, če se ne bo išlo, kako to dopovedati, ne? Vsem tudi, ampak mislim, da tega ni treba dopovedovati in se mi tudi tega več stresna, pa mislim po to. Kakšne želje ste imeli v tistih letih? Kaj vas je gnalo naprej? Jaz bi bila en dan igralka, drugi dan vzgojiteljica, tretji dan pa novinarka. Kdaj pa ste vi odkrili svoje poslanstvo? Ja, ne vem, kaj je moje poslanstvo, to ne prebujete resnično, pa ne razlagam nekaj tjeven dan. Jaz sem se enkrat počitnica med četrtim in petim razredom osnovne šole odločil, da bom postal športni novinar. Takrat smo imeli doma radio in smo poslušali vse živo, kar so pač na radio predvajali. Ob nedelja popovdne je Mirko Strgarec komentiral nogometne tekme Olimpije in še kakve druge. In enkrat, ne, zdaj bi lahko rekel enega lepega nedeljskega dne, sem jaz rekel, oziroma sem poslušal tisti, ne vem, ne vem, zapil, podaja sem tja okol in ne vem, kaže vse in sem rekel, jaz sem športni novinar, pika. In zato sem se odločil in oziroma navdušil in odločil in potem je do tega prišlo in nisem imel kakšnih nihanj glede te odločitve, ampak to se mi je nekako zdelo, da bo to moj poklic, moja služba, ampak potem mi je zanimalo še marske storiči, ne vem, kaj vse, ne. Torej, kar se pa tiče tega, kar že delam, 23 let, 19. oktobra je bilo 23 let, odkar se ukvarjam diplomacijo. Do tega je šlo precej pozno, jaz sem se čisto slučajno znašel v teh vodah in do pred par let, pred tistim tam nekaj enega leta 84-85 let v diplomaciji, s to nisem razmišljal in me tudi ni zanimala, pa če ne verjame, kar pa ne. Ne. Me je pa bar se kaj zanimalo v osnovni šoli in seveda sem bil nadušen nad vsem, kar sem videl, vedel, kar se je dogajalo. Tako da sem z tega velika, ne vem, bil odprt za vse in kar mi je prišlo pod roke, tisto me je veselilo, vključno z branjem stripu Mikija Mustra. Ob koncu osnovne šole ste se vpisali na gimnazijo v Brežica. Ostali ste torej v domačem okolju. Če danes pogledate nazaj, katera leta so bila najbolj brezskrbna, najbolj nora in ali ste ostali v stiku z nekdanjimi sošolci, sošolkami? Ja, to zres moram, ne, kot diplomat, ki pozorno posluša vsem temečkim popravkom, ker sem jaz zaključil osnovno šolo in potem šel v gimnazijo Brežice. Če odštejem moje dva sošolce z osnovne šole, žal že dolgo pokojeno Sonijo Urek in pa mojega prijatelja Tonija Koršiča, nisem Brežica poznal nobenega. Poznal sem eno sošolko, oziroma eno deklico, ki je postala sošolka na Vides, zato ker sem se srečal na tekmovanju za najboljše matematike, enkrat konec 8. razreda in to je bilo vse. To res sem bistvo, če tako rečem, pa zaradi ne skočite po koncu, odšel me tudi kraj. Dobega nisem vedel, nisem vedel, kako gimnazija izgleda, razen celo knjižnice, kjer sem bil kuhan in pečen, pa to je bilo drugo. Torej, bistvo sem odšel v neko okolje, ki je bilo polno drugačno. In seveda, zdaj, ko to človek primerja, ne, iz Pohance, spodnje Pohance, zgodnje še malo dlje, iz spodnje Pohance v Brežice, v gimnaziji, takrat so bile dve variante, ali peš ali s kolesom. Se vozil s kolesom, to je bilo približno tako se mi zdi, kot bi se don z vlakom pravo iz Brežic v Ljubljano. Neka taka primera bi bila, to ni bilo čisto tako nastavno, kot don zvera. Ne? Sem se pa seveda hitro ujel, smo se zelo znašli s novimi sošolkami, sošolci, prijatelji, vsaj ena izmed njih je tudi tu, da morda še kdo, ampak zdaj kot diplomat ne smem povedati, kdo to je. Ne? Tako da smo se zelo fajn imeli, spomnim se tistih parih prvih dni, morda dva tedna, ker so dva, trije še zaokrožili iz ene prevelike v drugo, kjer so iskali skupino, kjer so
njihovi prijatelji, prijateljice, meni je bilo to tudi vseeno, ne. V drugem letniku smo dobili enega sošolca iz Jesenic, ne, in smo pravzaprav v gimnaziji, bila je ena zelo dobra druščina in fajna razred, pa ne samo razred, vse tri paralelke smo se zelo dobro razumeli.